V aprilu in maju boste na mojem blogu in mojih kanalih na socialnih omrežjih kar dva meseca lahko spremljali nasvete, trike, katere vaje izvajati, kakšno hrano jesti in kako si pomagati zmasažati pravilno kozmetiko, da se znovite celulite do poletja. Torej, v tem tednu začnemo in na mojih kanalih najdete že prvih par nasvetov in tam boste našli tudi vaje, ki bodo tekom dveh mesecev lepo pridno z mano skupaj izvajale. In lahko bi rekla, da v bistvu pri boju z celulitom pri ženskah najbolj pogrešam doslednost in konstantnost. Vse gre za dolgotrajni proces in ne bo šlo vse narediti v enem tednu. Treba je malo vztrajati in se držati osnovnih pravil. Kar se želimo je, da potem tudi na dolgi rok zdržujete te svoje navade in da tekom celega leta skrbite za svoje noge in zadnjice in potem ne bo več panike pred poletjem. Sama se prav tako soočam s to težavo, ne si misliti, da fit ljudje, ker nimamo teh težav, ampak mogoče zato izpademo tako, kot da nimamo, ker smo zares dosledni tekom celega leta. Tekom dveh mesecev pa sem na voljo tudi za osebno svetovanje, za kakorkoli vprašanja, individualne treninge, lahko se pridružite na skupinski vadbi, da bo čez dva meseca še večji efekt. Predlagam, da se kar lotimo, da ne zgubljamo časa, da poklikate moj spletno stran www.nivesoresnik.com, skočite na moj blog, naredite vse informacije tudi na mojem Instagramu in Facebooku in veselo na delo začne moj že danes.